Tega je pa povedal moj bratranec Slavko, mornar, dolga leta. Gre pa takole. En je na lotu zadev zelo velik denarja in mater, ves vesel, pa vse sam, pa je nastopil pa en problem. Kako bo on ta denar zapravil? Pravijo prijatelji, se ni problema. Pet ti lepo nekam, kaj je drago življenje, recimo na Azurno obalo, boš zapravil denar, preden rečeš keks. In res on gre, po 3 dneh pride nazaj, prijatelji okrog njega, ti poslušaj, kaj pa, daj povej, kaj je bilo, kaj je bilo, kaj je bilo. Ja, pa veš, zelo enostavno, jaz sem posul kje na Azurno obalo, ne, ma takoj so vene šarlete pa vohale, da ma ne znaš, da se ne tri lusne takih pripopale hmen, pa smo ga mi zingali tam po Monte Carlo, po Kanu, po Nici, po Monte Carlo, jasno, jaz sem prišel, da bom čim prej denar zapravil, ne. Pa zvečer, kam? V kazino, tam bo najprej. Res gremo v kazino, jaz kupam za ves tisti denar žetone, pa se postavim, pa se tista kugelca začne vrteti, jaz dam na številko 13, tista kugelca se vrti, vrti, pa en gospod me na ramo prav, ne na 13, dajte na 14. Sem dal na 14, top, in je bila 14. Mater Boga si mi slišal, ja. Potem sem pa jaz vse sklep na 14 pustil, ne. Pa se spet kugelca vrti, vrti, pa on gospod, ne na 14, dajte na 13, jaz pomakam na 13, top, in je bila 13. Je bela cesta, so ti lahko to izplačali. Pa jaz sem se sklep na 13 pustim, pa spet on gospod, pa ne na 13, dajte na 14, top, in je bila 13. Je bela cesta, če bi se pa meni to zgodil, pa si tako jajca odgriznem. Jaz rekel, enega sem tako, enega pa se zvečam.